V Rogatcu ob občinskem prazniku podelili letošnja občinska priznanja. Simbio je začel z jesenskim zbiranjem nevarnih odpadkov. Nova mis Slovenije je Vida Milivojša. Celjani so se zmago v Kopru učvrstili na tretjem mestu prvenstvene lestvice. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni pri spremljanju dogodkov dneva na televiziji Celje. Občina Rogatec je praznovala občinski praznik. Konec tedna so osrednjo slovesnost pripravili na dvorcu Strmol, na njej pa so zaslužnim posameznikom in organizacijam podelili občinska priznanja za letošnje leto. Na dvorcu Strmol je potekala slovesnost ob prazniku občine Rogatec, kjer sta župan Martin Mikolič in podžupanja Mojca Šmit zaslužnim občanom podelila občinska priznanja. Ja, moram povedati, da smo res lahko vsi skupaj zadovoljni, da je v letošnjem letu nekako ta delitev občinskih priznanj bila zelo raznolika, pestra in da pravzaprav je šla v roke mladim. Predvsem smo mi v tem mandatu veliko gradili na pomenu mladih, vključevanja mladih. In zato je ravno Mladinsko društvo Rogatec prejelo denarno nagrado občine Rogatec v višini 1000 evrov. V zadnjih letih je občino oživilo z različnimi dogodki, ki so povezovali ne samo mlade, pač pa vse generacije. Veseli smo, da so naši sokrajani in občinski svet videl potencial v nas. Ta denarna nagrada ni samo denar, ki nam bo ogromno prav prišel, ampak tudi potrditev, da smo v kratkem času, v slabih 3 letih v mladinskem društvu naredili nekaj več in da se to poznanje danes tudi to odraz našega dela. Priznanje občine Rogatec je prejel Jao Simon Kofi, sicer rojen na Slonokoščeni obali, pred 10 letjem pa je svojo sopotnico našel v Rogatcu, kamor se je preselil in si ustvaril družino. Kot izkušen športnik, nogometaš se je začel strokovno izobraževati na področju skupinskega in individualnega treniranja. V tem je videl odlično poslovno priložnost in razširil posel tudi preko meja. Za mene priznanje je, danes je vse, ker prvek sem priveš v Rogatec, sem začel trening 4 leta nazaj. Nikoli mislim, da, kako se reče, I will get a present, nikoli, ker začel sama, brez, sam ven, nimam lokalno, nimam nič. Ampak zdaj pomagam in danes sem vesel. Danes imam 200 ljudi, treniram veselju, Ljubljana, Hrvaške in Rogatec, Rogaška, sem vesel. Plaketo občine Rogatec pa je prejelo podjetje Gol, ki ga vodi direktor Bruno Krklec. Podjetje, ki sta ga ustanovila skupaj z ženo Romano, se ukvarja z nabavo športne opreme ter distribucijo le-te različnim športnim klubom, društvom in športnim zvezam. In kaj njemu pomeni priznanje? Veliko, glede, mi smo malo podjetje, delamo po svojih močeh. Če si mali in delaš pošteno, si vesel vsake hvale. Tole danes bo še pa malo več. Na slovesnosti ob občinskem prazniku je bilo prisotnih tudi veliko županov sosednjih občin, tudi tistih čez mejo. Mi, se pravi občina Rogatec, že od nastanka zelo dobro sodeluje s sosednjimi hrvaškimi občinami, predvsem dobro sodelujemo z občino Hum na Sutli, saj nas marsikaj povezuje iz preteklosti. Pri nas v Rogatcu je veliko ljudi, biva tukaj, ki dejansko so se rodili na hrvaški strani. Moram pa tudi omeniti, da se je v preteklosti ogromno, bi rekel, nekih skupnih projektov ali pa skupne dobrine delile od vode, zemeljskega plina in tako dalje. Tako kot je že načelnik omenil, tudi trgovine so bile v preteklosti nekako bolj na naši strani in tako dalje. Ampak potem je prišla meja, ki je nekako, bi rekel, za nekaj časa malo te vezave malo prekinila, ampak hvala Bogu, to je bilo samo kratek čas. In kot še dodaja župan, so sedaj spet nazaj v tistem tempu kot nekoč. Zelo ga veseli prav to, da med sabo lepo sodelujejo tudi številna društva. Sicer pa so prireditev popestrili člani mešanega pevskega zbora kulturnega društva Antona Stefancioze Rogatec ter odlična Natalija in Dominik Hormut.
Javno podjetje Simbio je danes začelo z jesensko akcijo zbiranja nevarnih odpadkov na terenu. S premičnim zabojnikom bodo tako v mesecu dni obiskali vseh 21 občin, v katerih izvajajo javno službo odvoza in ravnanja z odpadki. Med nevarne odpadke sodijo barve, laki, spreji, kozmetika, stara zdravila, pa tudi motorno in jedilno olje ter manjši električni aparati. Zbiranjem so danes začeli v Šentjurju, akcijo pa bodo zaključili 1. oktobra, ko bodo nevarne odpadke pobirali v Žalcu, na Polzeli in v Preboldu. Razpored, kdaj bo premični zabojnik v posameznem kraju, so Simbijevi uporabniki dobili ob avgustovski položnici, objavljen pa je tudi na Simbijevi spletni strani. V Velenju so minuli petek uspešno izpeljali promenado okusov. Gre za tradicionalni velenjski dogodek, ki obiskovalcem dvakrat letno ponudi gurmanske užitke v središču Velenja. Stojnice s ponudniki hrane in pijače so bile tudi tokrat razporejene po Cankarjevi ulici, obiskalo pa jih je precej Velenčanov, pa tudi obiskovalcev iz drugih delov regije. Letos so promenado obogatili še z džin festom. Kulinarična tržnica, ki so ji v Velenju nadeli ime promenada okusov, vsakič postreže s ponudbo, ki zagotovo ne pusti ravnodušnega nobenega ljubitelja dobre hrane. Danes smo izjemno veseli, da imamo tukaj 20 različnih ponudnikov, hrane, pijače in pa sladic. Predvsem je pomembno to, da ti ponudniki prihajajo iz lokalnega okolja in tudi širše Slovenije. In pa, da dejansko zadostimo različnim okusom. Razmišljamo tudi o vegetarijancih, razmišljamo tudi o ljudeh, ki imajo težave z glutenom, tako da je naša kuhinja danes dejansko zelo raznolika. In res so se na promenadi okusov prepletali okusi tradicionalne in sodobne kuhinje. Na svoj račun so prišli tudi ljubitelji eksotičnih okusov iz bližnjih in daljnih dežel, pa ljubitelji burgerjev in pic, poskrbeli pa so tudi za sladkosnede. Ponudnike izbiramo tako, da jih kot Zavod za turizem javno povabimo k sodelovanju. Vse prijave, ki jih prejmemo, tudi potem preanaliziramo. In dejansko lahko rečem, da vsi, ki so se tokrat prijavili, so tudi danes gostje na naši promenadi okusov. Letos so promenado okusov nadgradili z džin festom, na katerem se je predstavilo 9 ponudnikov te precej priljubljene alkoholne pijače. Izbirali so tudi najboljši koktejli z džina in tonika. Dogodek, ki je bil tudi tokrat dobro obiskan, pa je zdaj že zapisan v vsakoletni koledar velenjskih prireditev. Tradicionalna, dvakrat na leto, lahko bi rekli v pomladanskem času in pa v jesenskem času. Med prebivalci je izjemno dobro sprejeta, pri čemer pa moram povedati, da se Velenje turistično vedno bolj razvija, da imamo tudi goste, ki prihajajo tudi iz tujih okolij in tudi teh tudi na današnji promenadi okusov ne manjka. Letošnjo drugo promenado okusov je zaznamovalo tudi sodelovanje z ekologi brez meja. Se v Zavodu za turizem ves čas trudimo, da smo čim bolj trajnostno naravnani in prav danes smo za ta dogodek podpisali Zero Waste zavezo in sicer smo dogodek organizirali tako, da težimo vsi skupaj s ponudniki in pa mi kot organizatorji, da bo čim manj odpadkov. Ti odpadki, ki pa bodo, se bodo pa tudi primerno ločevali in kaj je še najbolj pomembno, da na tak način tudi dejansko mladi ambasadori, promotori tega načina eko življenja tudi promovirajo med lokalnim prebivalstvom in pa dejansko vsemi gosti, ki pridejo na dogodek, kako pravilno ločevati odpadke. Prav tako skrbimo za nizek ogljični odtis, tako da večino prebivalcev vabimo, da pridejo na dogodek peš, bodi si s kolesom, skratka na način, da smo čim bolj prijazni do narave in okolja. S tem v Zavodu za turizem Šaleške doline sledijo tudi zavezi manj plastike, več trajnosti, ki so jo podpisali v začetku leta. Miss Slovenije 2022 je postala 23-letna Ljubljančanka Vida Milivojša, ki je prejela tudi lento Miss simpatičnosti. Finalni izbor so sinoči pripravili v Braslovčah, kjer so se kandidatke za najlepšo Slovenko več mesece vključevale v različne aktivnosti in projekte tamkajšnje lokalne skupnosti. Miss Slovenije 2022 je... Vida Milivojša! Zdravljamo!
Takole so sinoči v Braslovčah okronali novo mis Slovenije Vido Milivojšo, ki je med 16 finalistkami najbolj prepričala strokovno žirijo. Mislim, da zaenkrat še vedno sanjam, ampak jutri bom definitivno na trdnih tleh in začnemo takoj delati na polno. Dekleta smo se čez celo leto zelo razvijale. Jaz sem večinoma dala poudarek na javnem nastopanju, ker sem imela vedno tremo. Tako da komunikacija mi je bila prva stvar in podjetništvo, marketing, podjetništvo res naučile smo se ogromno, tudi o Braslovčah, o drugih krajih Slovenije in sem zelo hvaležna vsem poslovnim partnerom, ki so nam dajali zive res. In kdo je nova mis Slovenije? Sem kreativna, poštena, dobrosrčna. Prihajam iz Ljubljane, po izobrazbi trenutno študiram tržno komuniciranje in odnose z javnostmi in sem plesavka, plešem že od svojega 6. leta. V prostem času rada pišem poezijo, rišem, se sproščam na kakršenkoli način, ki mi omogoča, da izražam svoje čustva. Milivojš je lento predala Miss Slovenije 2020-21 Maja Čolič. Težko je opisati ta čustva ob predaji krone, ob predaji naziva. Sej ne, da nočeš dati od sebe, ampak ko je za tabo eno tako čudovito leto, je ta prelomnica res poseben moment v življenju. Čoličeva je bila tudi članica 5-članske strokovne žirije. Njeni odločitvi so prišteli še en glas, ki ga je prejela zmagovalka glasovanja na uradni strani Miss Slovenije. Težje je, kot si mislite, izbrati novo Miss Slovenije. Upošteva se celoletno delo, izmenjujejo se mnenja, ampak na koncu je vedno riziko, kako se bo dekle obneslo, ampak tukaj ima nas ob sebi, ni sama, tudi jaz bom njena mentorca letos, tako da upam oziroma mislim, da smo se prav odločili, bo pa leto pokazali. Nad končnim vrstnim redom se ni pritoževal niti braslovški župan Tomaž Žohar, ki je bil gostitelj finalnega izbora. Jaz sem eden tistih, ki vsekakor res ceni osebnost, energijo in jaz pravim, vsake oči imajo svojega malerja in absolutno so tukaj vse dekleta izredno lepa, čudovita, z veliko željo, zagotovo je tudi katera razočarana, spoštujem izbor, predvsem pa bom tako rekel, vsaka se res zasluži naslov in res so izjemne. V Braslovčah so skušali gostiteljstvo projekta Miss Slovenije izkoristiti za čim boljšo promocijo občine in njenih naravnih in kulturnih znamenitosti. Rdeča nit podpiramo Slovenijo je vsekakor tista, ki je prepričala nas, da smo pristopili k tem projektu. Namreč, kot je bilo danes že večkrat omenjeno, je zagotovo veliko krajev v Sloveniji, ki skrivajo ogromno potencijala, ogromno lepe naravne in kulturne dediščine in to v Braslovče zagotovo so. Ne nazadnje pa v slovenskem grbu imamo 3 zvezde, te 3 zvezde izvirajo iz grada Žovnek, kjer so celjski grofje, celjski knezi bivali, preden so se preselili v Celje in na nek način je sama zgodovina Slovenije zapisana tukaj in je tudi prav, da v bistvu to obelodanimo, po drugi strani pa, da v bistvu damo priložnost tako podjetnikom, podeželju, kmetom, turizmu in jaz mislim, da to je ena velika promocija za samo občino Braslovče. In kaj od nove vloge v naslednjem letu dni pričakuje nova Miss Slovenije? Predstavljam si, da bo verjetno naporno, ampak sem pripravljena in pripravljena sem se učiti, tako da to je najpomembneje in jutri je nov dan. Prva spremljevalka je postala Hana Klaut, druga spremljevalka pa Talita Sofija Komel. Organizatori so v sodelovanju s poslovnimi partnerji in pokrovitelji podelili še 5 lent. Letos pa so na finalni prireditvi prvi črtali izhod v kopalkah. Tekmama superpokala v Izoli in Gornji Radgoni se je konec tedna začela nova sezona za rokometaše in rokometašice.
V dvoboju najboljših ženskih ekip lanske sezone so rokometašice Krima Mercatorja s 30-24 premagale ekipo ženskega rokometnega kluba z dežele. Celjanke so kljub porazu pustile zelo dober vtis, saj so še nekaj minut pred koncem tekme za favorizirano ljubljansko zasedbo zaostajale le za dva zadetka. Krimovke, ki bodo naslednji konec tedna začele s tekmami v Ligi prvakin, so v zadnjih minutah naredile delni izid 4-0 in srečanje mirno pripeljale do konca. V moškem obračunu v Gornji Radgoni so gledalci videli izjemno izenačen dvoboj, ki je bil odločen šele po streljenju 7 metrovk. S 35-33 so ga na koncu dobili Velenčani, ki so osvojili četrto pokalno lovoriko v zgodovini kluba in prvo po 10 letih. Za najboljša igralca tekme je bil izbran rokometaš Gorenja Domen Tajnik, ki je bil z 12 doseženimi goli tudi najboljši strelec tekme. Pri Celjanih je 9 zadetkov dosegel novi kapetan moštva Alex Vlah. Aktualni državni prvaki bodo prvo tekmo državnega prvenstva odigrali v petek 9. septembra, ko bodo gostovali v Novem mestu pri Krki, v Ligi prvakov pa jih 15. septembra čaka gostovanje pri danskem Aalborgu. Nogometaši Celja so v 8. krogu nogometnega državnega prvenstva z 2-0 slavili na gostovanju v Kopru. Celjani so se po 3. zmagi v tej sezoni še utrdili na 3. mestu prvenstvene lestvice. Varovanci trenerja Romana Pilipčuka bodo prvo četrtino prvenstva sklenili s sobotnim derbijem proti vodilni in še neporaženi Olimpiji iz Ljubljane. Celjsko moštvo je očitno v sponu forme, saj je zmagalo drugič zapored in se tokratnim tekmecem z Obale približalo le na 2 zaostanka. Glavnino dela sta že v prvem polčasu znova opravila afriška napadalca v celjskem dresu. Iko Emes je izkoristil milimetrsko natančno podajo Rusa Morozova in je svoj 3. gol v letošnji sezoni dosegel z glavo. 21-letni Nigerijec je bil pri drugem celjskem zadetku podajalec. V vlogi eksekutorja pa se je odlično znašel mladi napadalec iz slonokoščene Obale, Nene. V celjskem strokovnem štabu so se strinjali, da je bila prav tekma v Kopru bržčas njihova najboljša v letošnji sezoni. Verjetno se strinjam s temi, smo pa tudi kakšno izmed prejšnjih tekem odigrali dobro, na primer v Mariboru in se probamo približati temu, kar smo danes igrali, pa da bo v prihodnje še boljše. Najprej bi rad čestitev ekipi za borbenost, za pokazani pravi karakter. Ja, mi smo stali dobro na igrišču, mi Kopru smo preprečili te dolge protinapade, kaj maj, kaj točne diagonale in pokazali kvaliteto v napadu in dvakrat zadeli. Po slabem začetku novega prvenstva celjsko moštvo na zadnjih tekmah kaže boljšo podobo. Posledično je tudi seštevek točk na njihovem kontu iz tekme v tekmo večji. To zagotovo vpliva na vse boljše vzdušje v celjski slačilnici. Pravi trener, da je vsaka tekma zase in da nekako ta tekma ne bo imela nekega vpliva na naslednje tekme. V zadnjem krogu prve četrtine državnega prvenstva bodo Celjani v soboto gostili ljubljansko Olimpijo, ki v dosedanjih 8 krogih ni oddala še niti točke. Zelo pomembna zmaga, zdaj gremo na Olimpijo in igramo doma pred svojim navijači in seveda gremo na zmago pa tekmo po tekmo. Olimpija je bila najbližja prvemu porazu v nedeljo v Domžalah, ko je zaostajala že z 0-2. A na koncu prišla do zmage s 3-2. Jutri bo sončno, zjutraj bo po nižinah nekaj kratkotrajne megle. Popoldne in zvečer se bo na severu in severovzhodu oblačnost povečala. Možne bodo posamezne plohe in nevihte. Jutranje temperature bodo od 11 do 15, ob morju okoli 18, najviše dnevne od 26 do 31 stopinj Celzija. V sredo bo sprva še sončno, popoldne se bodo začele pojavljati plohe in nevihte. V četrtek bo pretežno oblačno, predvsem na zahodu bodo pogoste krajevne padavine, vmes bodo nastajale tudi nevihte. Pihal bo jugozahodnik ob morju jugo. To so bili dogodki dneva na televiziji Celje, tokrat v novi osveženi podobi. Hvala, ker ste bili z nami, prijeten preostanek večera in nasvidenje znova jutri.